V Rimu je Roma pred domačimi gledalci pričakala Livorno. V 54. minuti je domače vodstvo takole fantastično popeljal Mirko Vučinić, ki je s temle strelom z glavo prilisičil vratarja Livorna Amelio. Gostje so odgovorili v 83. minuti, ko je Diamanti sprožil prekrasen prosti strel za hrbet vratarja Rome Donja za končnih Roma 1, Livorno 1. Ta točka je Livorno cepila z dna lestvice Serie A ter ogrozila Romine ambicije za naslov. Fiorentina, ki je v boju z Milanom za četrto mesto, ki še vodi v Ligo prvakov, je tokrat gostila Palermo. V 30. minuti je domače takole v vodstvo z 1-0 popeljal Donadel. To je bil tudi edini zadetek na tekmi, v 72. minuti pa je bil na strani gostov še izključen Rinuado. Zadetek Donadela za zmago z 1-0 pomeni, da je Fiorentina ohranila 4 točke prednosti pred Milanom. Na Ewood Parku so se pomerili domači ekipi Blackburn Roversov in gostujočih Manchester Uniteda. Domačini so uspeli povesti v 21. minuti, ko sta si napako privoščila Ferdinand Vidić, takole pa je zadel Roque Santa Cruz. 1-0 je bil tudi končni izid prvega polčasa. Manchester United je uspel izenačiti v izdihljajih tekme, natančneje v 88. minuti, ko se je na pravem mestu znašel Carlos Tevez in takole zadel z glavo. Manchester United naslednji teden gostuje na Stamford Bridgeu pri Chelseaju, neposrednem tekmecu za naslov angleškega prvaka. Na Goodison Parku sta se pomerila domači Everton in gostujoči Chelsea. Gosti so si 3 točke uspeli zagotoviti v 41. minuti, ko je po seriji kratkih podaj žoga prišla do Michaela Essiena, ta pa iz neposredne bližine premagal vratarja Tima Howarda. Chelsea za vodilnim Manchester Unitedom zaostaja le še za 3 točke. Na nov kampu sta se pomerila Barcelona in Espanjol. Številnejše priložnosti so pripadli igralcem Barcelone, ki pa so jih zapravili bodi si z nenatančnimi streli, nekajkrat pa se tudi izvrstno izkazal vratar gostov Kameni. Končni izid srečanja je bil Barcelona 0, Espanjol 0, kar pomeni, da je Barcelona trenutno na tretjem mestu in za vodilnim madridskim Realom zaostaja že za visokih 11 točk. Do konca prvenstva je še 5 krogov. Med tednom je bil odigran klasičen škotski derbi med Celticom in Rangersi. Celtic je povedel v 20. minuti s prekrasnim strelom na Kamure. Rangersi so odgovorili v 55. minuti prek Nova, ki je zadel vratarja v daljši kot. V 70. minuti je vratar Rangersov McGregor uspel obraniti 11 metrov, pri tem pa je staknil tudi poškodbo, tako da je bil kasneje zamenjan. Ključni trenutek tekme se je zgodil v 94. minuti, ko je Jan Venegorov Heseling z glavo uspel premagati vratarja Aleksandra. S tem je Celtic ohranil upe na naslov škotskega prvaka.